Je pa zadeva na terenu z eno potezo rešil kdo drug kot Janez Janša. V petek je prišel Planico in ko bi mignil, so bile tribune polne. Slovenija je dobila svetovnega prvaka v smučarskih skokih. In ko je bilo vse to odkljukano, je prvak opozicije stopil pred kamere in napovedal interpelacijo celotne vlade. To je v bistvu klic k razumu. Interpelacija ni konstruktivna nezaupnica, je razprava o nekaterih spornih potezah te vlade, predvsem tistih, ki v bistvu zajedajo same temelje Slovenije, na katerih stojimo. Aha, se pravi, Janez Janša nima namena zrušiti Roberta Goloba in se vrniti v pisarno na Gregorčičevi, ampak si želi razpravo v parlamentu. Tako vsaj ene 12-13 ur z neposrednim televizijskim prenosom. Jaz sem za drugač. Jaz rad gledam te prenose. Svi se smijte, mi to ne verjamete, ampak jaz res cele dneve gledam te prenose. Sam upam, da ne bo v četrtek. Četrtek moram sedeti v tem studiju. No. Čeprav, s kom se moraš zmeniti v državnem zboru? Z njo? A mislite, da je dovolila? Ne bom dovolila več, ne bom dovolila več postopkovno. Ne bom dovolila postopkovno. Rajš ne bom prašil. Bom kar doma pogled za nazaj pogledal. Imam občutek, da sem lahko tepen. In kaj pravi na to vladna koalicija? Pred kamere so prihiteli še isti večer. Kot vidite, tako kot je SDS v petek ob 4 vložil interpelacijo, je vlada enotna. Mi smo prišli, eni v kravati, eni brez. Skratka, mi smo enotni, enotno se odzivamo. Mi smo prišli, eni v kravati, eni v pižami. Dobro, gospod Loredan, ni problema, da nimate kravate, pa da ste v pižami. Tudi Janša ob napovedi interpelacije ni imel kravate. A to pomeni, da v državnem zboru ne bojo sneli samo rokavice, ampak tudi kravate? Sam bom ob tem seveda ostal strogo neutralen, ker, kot veste, imam vedno kravato. Tudi bostli v tušu. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal, imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.